Remember the feelings, remember the... Eno najbolj pogostih vprašanj, kar jih dobim, je, kdaj naj se začnem ličati? Kdaj je tista ta prava starost, ki mi pa noben ne more več reči, da ne moram hoditi naličena v šolo? Well, nimam odgovora na to. To je odvisno od tebe, od tvoje okolice, od tvojih staršev. Tole, kar si prej videla, so bili moje faze učenja, ličenja in spoznavanja svojega obraza. Vmes je bilo še par bizarnih, ampak načeloma z zelo bizarnimi stvarmi nikoli nisem šla v šolo, sem jih sprobavala doma, kar tudi tebi svetujem, da čim več doma sprobavi. Sprobavi barve, sprobavi, ne vem, različne luke, vse živo. Imaš YouTube, gor imaš milijon tutorialov. Poišči jih, sprobaj, če ne rata, probi še enkrat. Lej, make-up je fajn, ker ga lahko dol zbrišeš in začneš še enkrat. Moj nasvet bi bil, manj je več. Kako sem jaz vedela, če sem preveč naličena prišla v šolo, je bilo tako, ker mi je vedno nekdo prišel do mene pa mi je rekel, ti imaš pa puder danes gor, a ne? No, to je bil zame znak, da je bilo preveč. Je pa tako, ne? Vsakič, ko boš začela več ličil dajati nase, manjkrat si boš lahko privoščila dneve, ko prideš totalno brez ličil v šolo. Kar je bilo meni kar malo škoda, no? Ker tako ta zadnji letnik gimnazije, ki je bilo to vedno več tega, ne? In sem pol en dan prišla brez vsega, ker se mi pač ni dali in sem čist prepozno spala in sem že tako zamujala, a ne? Bil folk tako, wow, Tjaša, si ti bolana? Tako, ne, nisem bolana, sam make-upa nimam gor. Fotor mi to še danes reče, vsakeč, ko pridem brez make-upa, si ti nekam bolana zgledaš? Ne, sem brez make-upa sem. Ta bolj pomembna stvar, po mojem mnenju, je niti ne toliko, kdaj se začneš ličati, ampak koliko dobro skrbiš za svojo kožo. To, da imaš ti čisto kožo, da res narediš maksimalno, kar je v tvoji moči, da se ti ne delajo mozoli, da redno čistaš kožo zvečer z gelom, čistilno peno, s čemorkoli, tonik, vlažilna krema, te zadeve, da imaš vsak večer neko rutino, da ščistaš kožo, da paziš na to, da piješ ful vode, sploh zdaj, ki je še zmeraj toliko vroče, sadje, zelenjava, vse te zadeve, da res narediš vse, kar je v tvoji moči, da imaš lepo in čisto kožo, se mi zdi veliko bolj pomembno, tudi kakor to, kdaj se začneš ličati. Ker pač, ko se enkrat mozoli naredijo, jih je ful težko prekriti. In tudi, ko zginejo, a ne, tudi, ko zginejo, si pred tle videla, še zmer imam tle moj flek, a ne, tudi, ko zginejo, včasih znajo fleke pustiti. In te fleke moč pa skozi prekrivati in pa si v enem takem začaranem krogu mozoljev in flekov na koži in pudra in še več mozoljev in še več flekov in to se nikoli ne konča. Tako da, A, poskrbi za svojo kožo, B, obadaj se z make-upom. Najprej koža, pol make-up. Za ta primer sem ti pa pripravila še en minimalističen back to school make-up tutorial. Za začetek nanesi malo korektorja na podočnjake v obliki trikotnika in pa še na kakšne druge nepravilnosti, ki se pojavijo. Vse lepo zamažeš s prstki. Potem nadaljujeva z obrvmi. Priporočam ti, da greš kozmetičarki in da ti jih ona profesionalno uredi, vsaj za ta prvič. Tudi moje bojo že počas rabile kakšno kozmetičarko. S trdim čopičem vzameš eno senčko, ki je približno tako svetla kot tvoji lasje ali pa še svetlejša. Priporočam ti, da tudi izbiraš mogoče majčkeno bolj hladne odtenke barv. Potem nadaljujeva z maskaro. Jaz jih dam samo na zgornje trapalnice. Zdaj, če želiš, lahko uporabiš tudi bronzer. Na rahlo, vidiš, koliko sem jaz to na rahlo naredila? Res na rahlo ga zajameš s čopičem in ga na rahlo naneseš tja, kjer senca že naravno pade na tvojem obrazu. Ampak res na rahlo, bronzerja naj se niti ne bi poznali, nočemo biti Kim Kardashian. Če želiš, lahko daš pa še kaj na usnice. Tele baby lips šminke so kot nalašč za to. Oziroma so bolj obarvani vazelini kot šminke. Jaz imam vedno kakšno v torbici in če se mi zazdi, da rabi malo barve, dam sem to gor in je to to. In evo, to je to, minimalističen back to school make-up.